Tole je plastična šablona sneg in v tem kratkem videu vam bom pokazala, kako jo lahko uporabljate s strukturno pasto. Tole lepljenje zdaj ni prav nujno, pa vam ga za lep rezultat toplo priporočam. Jaz najprej na podlago zalepim papir oziroma voščilnico, potem pa pritrdim še šablono. Tako se med tem, ko nanašamo pasto, čisto nič ne more premakniti. Jaz pasto nanašam s tole lopatico, lahko pa si pomagate tudi z nožem ali koščkom lepenke in lepo prekrijete celo površino papirja. Previdno odstranimo maskirni trak in pazimo, da pri tem ne premaknemo šablone, ko pa jo dvignemo, na spodaj čakajo take lepe bele snežinke. Odvečno pasto, ki je ostala na šabloni, pa postrgamo in spravimo nazaj v lonček.